Moje domače smučišče Ulovka, oziroma zadnje leta samo še Ulovka, ni več smučišče. Zanimivo dejstvo je, da če se bodo te trenutni trendi nadaljevali, bo v Sloveniji leta 2050 delovalo le še 20% današnjih smučišč. V smučanje sem bil vedno zaljubljen tudi zaradi narave. Smučanje ni brez narave. Dobesedno. Narave pa ni brez odgovornih nas. Naš planet je odvisen od naših dolgoročnih trajnostnih odločitev. Verjemite mi, vem, pot do uspeha je sestavljena iz nešteto malih zmag. Zato verjamem v veliko moč malih dejanj. Že danes lahko sprejmete vsaj eno trajnostno odločitev. Preverite možnost za sončno elektrarno na vaši strehi. Ali pa vsaj zamenjajte varčne sijalke. Vsak korak šteje. Če kdo, potem smučari vemo, da je na poti do cilja najprej treba splezati na štart.